Decembrske trenutke pričakovanja praznikov so na novomeški osnovni šoli Dragotina Keteja delili z učenci, zaposlenimi in donatorji na novoletni prireditvi z dobrodelnim bazarjem. Učenci so tudi tokrat pripravili avtorsko predstavo, in sicer muzikal Zmajček išče prijatelje. Zelo mi je všeč tako. In kaj ti je najbolj všeč pri njej? Da sem sovica. Bistvo sporočilo predstave je o prijateljstvu in kako lahko premagamo skupnimi močmi vse. Učenci so vnovič dokazali, da se zelo radi predstavijo na odru, pri tem jih iskreno podpirajo tudi sošolci. Ja, na današnji predstavi sodeluje skoraj da polovica naših otrok, tako da je to kar velik zalogaj. Zelo, zelo radi pa nastopajo. Zelo radi in je to za njih odlična izkušnja, ker se lahko odlično izkaže in tudi pokaže vse svoje talente, ki jih imajo. Sicer so novoletne prireditve na osnovni šoli Dragotina Keteja prava tradicija. Najprej obeležimo dan samostojnosti in enotnosti, potem pa imamo novoletno prireditev, na katero povabimo naše donatorje, to so Krka in pa Lions Club Novo mesto, da se jim zahvalimo. Pripravili smo tudi dobrodelni bazar. Namen je pa, da zbrani denar bomo porabili za dodatno šolsko opremo. Muzikal Zmajček išče prijatelje je sicer nastal po istoimenski knjigi Marjance Trščinar-Antič, sedaj je luč sveta ugledala tudi družabna igra o Zmajčku. Sicer bo ta predstava na ogled tudi 13. januarja na odru Kulturnega centra Janeza Trdine.